Dobrodošli v novi epizodi L podcasta. Z menoj je danes ženska, ki si v svojem opisu definitivno zasluži vse superlative. Pozdravljam svetovno poznano šefinjo, vrhunsko kuharsko mojsterico, Ano Roš Stojan. Hvala za vabilo. Pozdravljeni. Jaz moram priznati, da imam danes kar tremo pred najinim pogovorom, predvsem zato, ker mi svet kulinarike, predvsem vrhunske kulinarike, ni tako poznan, se ne znajdem v njemu tako, kot bom rekla, v modnem svetu. Tako da prosim, če bom kakšen termin narobe izrekla ali pa kaj takega, da me prosim popravite. Čaka naj dolg pogovor. Tukaj imam pripravljenih kar precej vprašanj, tako da najbolje, da kar začneva. Hiši Franko ste priborili dve Mišlinove zvezdice. Leta 2017 so vas oklicali za najboljšo šefinjo na svetu. Na letošnji razglasitvi 50 najboljših restauracij sveta je Hiša Franko med izjemno kulinarično elito zasedla visoko 32. mesto. Kaj si Ana kot šefinja še lahko želi? V bistvu mislim, da najbolj pomembno je dejstvo, da nisem nekdo, kar rad spi na lovorikah, in spomnim se tistega trenutka, ko pač v bistvu smo prejeli dve zvezdici in potem so deževali intervjuji in si se spraševali, ne vem, pač merili temperaturo mojih emocij. Jaz sem pa v bistvu po mojem med vsemi šefi edina tako dokaj hladnokrvna. Pač v bistvu ne vem, vem, da so vsi šefi, ki so prijeli zvezdico, ne vem, prirejali zabave, žure in tako. Mi smo pa sicer se dobili pri klincih, cela ekipa, tudi punci iz pralnice, tako, bilo se je dobrih 40, pa nekaj družina, pa je bilo tako zelo tako mirno ozračje, bilo nekaj euforije v zraku. Jaz sem pa ves čas še vedno do enih zjutraj dajala intervjuje, tako da ko sem dala zadnjega, se spomnim, da sem spila kozarec vina in se kaj, ajde, gremo domov, jutri je nov dan. In drugi dan smo bili si ob 8 zjutraj v kuhni. In potem so me decembra, pol leta kasneje, bila sem kandidat za delovo osebnost leta. In me novinarko vpraša, no, povejte, kaj se je lepega zgodilo letos? Pa jaz tako, ja, knjigo sem izdala, pa ne vem, tisoč drugih stvari sem povedala. Pa kaj še? Pa jaz tako, ne vem, pa ona reče, kaj pa zvezdice? Pa jaz tako, a ja, zvezdice. In pač s tem bi hotela samo reči, da po moje, če želiš uspevati v tem svetu, ki je v bistvu kompetitiven, predvsem zato, ker vsak dan svet rojeva nove zanimive kuharje, nove filozofije, nova razmišljanja, moraš vsak dan enako trdo delati, kot si ti prvi dan, zato da, kjer si tam, tudi obstaneš. Predvsem pa tisto, kar nas najbolj vodi, je zadovoljstvo gosta. Tako da, če mene vprašate, kaj si želim, je, da se ne spremenim in da ostanem zvesta temu, kar sem vedno rekla, da ko bo prišel dan, ko bo imel občutek, da sem dosegla nek cilj, potem je bolje, da neham delati, kar delam. Kaj pa v osebnem življenju? Bi lahko rekli, da imate še kakšne zastavljene cilje ali pa rečemo, da so v osebnem življenju, da so Mišlinove zvezdice že vse obkljukane? Ne, pač ne, tega pa spet sploh ne morem reči, ker pač po ločitvi leta 2017, sicer pač z Valterjem nikoli niso bila poročena, ampak recimo po razhodu, sem sama sebi rekla, da se bom vezala samo še, govorim, ovezala zares, samo če bom srečala nekoga, ki je res nekaj posebnega. No in to osebo sem srečala in moram reči, da z vsakim držem zares posije sonce in včasih je potrpljenje zelo pomembno v naših življenjih. Ampak s tem, da sem srečala Urbana in da sva se dejansko 3 mesece potem, ki sva se srečala, poročila in ne po 9 mesecih, nisva niti blizu prvemu sporu, ker pač, ko se poročiš pri 50-ih, si zrel in se znaš pogovarjati in ko se v stvarih ne strinjaš, se pač pogovoriš. Moram reči, da je tako tista popolna simbioza, ampak v tej simbiozi, če želiš ostati tako srečen, moraš pač na njej delati. In zato so ti trenutki, kot sem vam prej razlagala. Ne grem na dopust, ker nijem čas, ampak si vzameva, ne vem,
En dan, pa en dnevu dodava mogoče še en dan na mesec in tako pravo, da sva lovilica trenutkov, lepih trenutkov sreče. In hkrati se urejeva dom, kar mislim, da naj strašansko veseli, ker pač oba živiva v kovčkih, tudi Urban zaradi svojega dela veliko potuje, tako da vsakič, ko zaprem kovček, no, rečem, je bela, kdaj bo prišel tist dom. Pa recimo, da je to eden tistih največjih ciljev, da neham živeti v kovčku, ampak da najdem mir v enem prostoru, ki bo moj, oziroma najin. Kater prostor, zdaj, v kateri si urejate dom, v katere, okrog katerega prostora se bo namenjeno največ pozornosti, je bo to kuhnja? Bo to... Ja, to bo kuhnja in kar je najbolj hecno, pa če sem Urbanu rekla, ej, Urban, tako ne gre več naprej, ker mi dva oba delava za pisalno mizo, oba sva izjemno delavna zjutraj, začneva dan in začneva delati in ko greva spati, še zmeri delava. Je računalnik odprt ali govoriva o nekem problemu in tako naprej. In sem rekla tako, lej, ne bova dela nosila pač vse prostore, da je narediti v domu eno pisarno. In Urban reče ne. In reče tako, zakaj ne? Je rekel, ker vem, da boš ti vaš čas kuhala, jaz bi pa rad te gledal, kaj kuhaš, tako da pisarna bo tam, kjer bo kuhnja. Aha. Tako da... ne, v bistvu, predvsem v novem domu ne bo televizije, ker jo noben od naju ne gleda. Bo pa dober zvočnik, pa ogromno knjig, pa predvsem en velik kamin, kar mislim, da oba pomirja. Pa razgledi na zeleno. Mislim, da je to pa že več kot dovolj za en čudovit prostor. Absolutno. Vaš odnos do Mišlinovih zvezdic, a je obremenjujo, zna to biti, znajo biti Mišlinove zvezdice obremenjujoče, ker recimo, če primerjam svet visoke kulinarike z modnim svetom, a je ta tudi tako neizprosen kot modni svet, da če nisi stalno pri vrhu, če nisi stalno, da te hitro pozabi? O, še bolj, po moje. Še bolj. Ne pozabi, da šefi dejansko delajo samomore. Ne vem, zgubiš zvezdico ali pritiski, da ostaneš, kjer si, so včasih tako veliki, da nedavno tega pač stalno beremo o nenadnih smrtih, ampak jaz sem čist pred kratkim izgubila velikega prijatelja, avstralskega šefa, ki je bil tudi master šefov šef, tako da v bistvu je cel svet poročal o njegovi nenadni smrti. Pa, ker sva doskrat s Džokom, sva bila res dobra prijatelja, sva bila del tudi nekih charity projektov, pa to, sva se velikrat pogovarjala, ne, kako prenašati pritiske. Na eni strani so pritiski, da ostaneš, kjer si, ker je pač to izjemno kompetitiven svet. Na drugi strani so pritiski slave, ker na konc koncev kuhari, šefi nismo gradili karijere, zato da smo rok zvezdniki. Ne vem, jaz, če sem berem komentarje o sebi, včasih si mislim, ampak okej. Okay. Mislim, ne morem pomagati, če se pa javno zanima za moje delo, ampak v bistvu vedno poskušam, karkoli rečem oziroma svojo prepoznavnost uporabljati kot platformo, da stvari spremenim na bolje, ne zato, da bi jaz imela kaj zares več od tega. Naj bo to za gastronomijo, naj bo to za hospitality na splošno in tako naprej. Pritisk, predvsem zvezdic, je bil včasih večji kot danes. Danes nekako se gastronomija ne usmerja več samo v fine dining, ki je merljiv z zvezdicami, ampak so tu različni lejeri kuhanja oziroma gastronomije, ki so nemerljivi z zvezdicami, tako da veliko šefov se recimo odloča, vrhunskih šefov, da bojo zaprli fine dining restauracije, pa šli v bistroje, bojo delali bistroje, kjer lahko se izražajo na mogoče drugi ravni komunikacije, torej kuhanja. In so manj obremenjeni za tem, a bom letos zgubil zvezdico, ali bom dobil eno, ali bom ostal, kjer sem. Moram pa zase reči, da dejansko to, kot sem omenila prej, drži, jaz nimam, ne čutim tega pritiska, ker je pač Mišlen v Slovenijo prišel tako pozno, da je Hiša Franko oziroma Ana Roš veliko svojega že naredila. Se pravi, prepoznavnost hiše je od leta 2012 nekje strmo rasla, pa pol kulminacija za šef stablom, leta 2016, pa 2017 best female šef, pa prvič prodor med 50 najboljših restauracij na sveta, kjer smo ostali do danes, kar je noro velika stvar, ker 50, pa dejte
pogledati globus, pa ga obrnete v krog, pa vidite, da samo v Ljubljani je 500 restauracij mogoče ali pa 500 prostorov, kjer lahko ješ. Pa predvsem to, ker je velik pritisk mladih ta trenutek in to, da Hiša Franko toliko let ostaja tako visoko, dejansko taka nora zgodba, v kateri pač skoraj ni merljiva. In potem ti tle zvezdice malo zvodenijo, ker pač vodič je prišel šele leta 2020, ja, takoj smo iz nič dobili dve zvezdici, ampak kot sem rekla, mi smo svoje, nekako veliko svojega že opravili in meni te dve zvezdici nista zares bile presenečene. Presenečene, ker pač znam samo kritično gledati na svoje delo, vem, da za tri je treba še kakšno ciglo na gaz dati in mi smo tako zelo usmerjeni k razvoju, tako da vsak dan se mi zdi, da je Hiša Franko boljša in lepša. Delamo pa predvsem za zadovoljstvo gosta. Ker če ti pogledaš, da imaš tri zvezdice, pa mogoče nesrečnega gosta, je boljš, da eno zvezdico zgubiš, pa se malo potrudiš. Tako da jaz mislim, da če je seveda realnost ocenjevanja tista realna, kar se je nedavno ob zadnjem avstrijskem vodiču pokazalo, da je kar nekaj na pamet in mislim, da je to škoda in da je to narobe. Ampak če je tista realna, potem ti pove dejansko, kje si. In a ni krasno, da dobiš ogledalo in če lahko narediš kaj bolje, imaš vsaj motiv, da delaš malo več. Pot do uspeha in renomeja, ki ga uživate danes, v bistvu ime Ana Roš je tudi v tujini sinonim za slovensko nacionalno kuhinjo, je bila gotovo zelo naporna. Katera vaša, bom rekla, osebna značilnost oziroma življenjsko moto je bil ključnega pomena, da postanete vrhunska šefinja, da ustrajate na tej poti? Jaz mislim, da ustrajnost je ena velika osebna vrlina. Ne samo v kuhanju, v karkoli počnemo. Če pogledamo, pač kdor teče maraton, mora biti ustrajen. Ker jaz sem ziha, da se vsakemu na 25. kilometru že tako ga spreleti, kaj delam. Ampak imaš pač en motiv, ker postavljaš izziv samemu sebi. V vrhunskem športu je te ustrajnosti vsak dan ogromno. Ja. Ne vem, sama sem bila v vrhunski smučariji. Ja. Moj sin je bil v atletiki in je bil recimo 400 metraž, ki je izjemno težka disciplina in jaz vem, kolikrat je on sam ga sebe med treningi, ki so bili tako naporni, da so včasih otroci bruhali, sebe vprašal, zakaj? Svetovni prvak verjetno nikoli ne bom. Evropski, verjetno tudi ne. Pač ta svet je izjemno pač poln noro dobrih tekmovalcev. Ampak v bistvu on je s tem, da je ustrajal in dan na dan se vračal na trening in dan na dan popravljal rezultate, pravzaprav delal na sebi. In ta ustrajnost, kadar gradiš svojo kariero iz nič, je tako nujno potrebna, ker pride tisoč trenutkov, ko rečeš, pa za koga, pa meni se res ne da. Oziroma, ne da se mi ne da, toliko sem utrujena in ne najdem odgovora, kako naprej. In potem se naslednjo jutro zbudiš in si rečeš, ale, dajmo poiskati tisto odgovor za to, ker je danes nov dan in ker je to nujno potrebno. Včasih je seveda lažje, to je bilo v mojem primeru, da pač delaš in se razviješ zato, ker moraš preživeti. Zato, ker potem nimaš izgovora, da rečeš, ok, sem poskusil in pač ne znam. Ampak v bistvu, kadar te vodi nagon po preživetju oziroma potreba po preživetju, takrat, se tako rečemo, ko ti teče voda v grlo, ali pa tiste zadnji trenutki dobiš tist naval adrenalina in kar naenkrat vidiš spoznanje. Tako da to strajno si dejansko lahko privzgojimo in mislim, da šport je gotovo ena izmed poti. A se je pri vas tudi izkazalo to pravilo, da ste postali bolj cenjeni doma, ko vas je opazila tujina? Jaz mislim, da je tle še vedno velik razkorak o tem, kako me dojema tujina in kako me dojema pač Slovenija. Mogoče je predvsem zato, to sem večkrat pač rekla na glas, ker Slovenija ne razume sveta visoke gastronomije, ker to velja za luksus, ne pa kot nekove kulture ali umetnosti.
kar je škoda, ampak v bistvu, tako kot rastemo šefi, Slovenija je pač nova v gastronomiji, nimamo neke velike gastronomske zgodovine in tako kot rastemo šefi, rastejo tudi gostje in tako raste tudi dojemanje uspeha nekoga. Tako da meni se dostikrat zgodi, ko potujem, recimo v ZDA reče, a ja, poznamo Melanijo Trumpa vas, ali pa ne vem, vem, da eni ruski novinarji obisku Moskve, so rekli, ba, Rusi poznamo Ano Roš in Laibach in tako dostikrat v bistvu, ok, zdaj imamo Dončiča, pa je še Dončič se priključil ekipi pa Aleksandra Čeferina, ampak dejstvo je, da bi mogoče Slovenci včasih vseeno morali biti malo bolj ponosni na tiste, ki delajo Slovenijo prepoznavno, ker smo vseeno tako majhna država in zares majhna država in v bistvu so to poti, kako poti, kako lahko se postavimo na svetovni zemljevid, naj bo to športni, naj bo to gospodarski, naj bo to turistični, naj bo to gastronomski, ampak v bistvu ne morem niti zameriti Slovencu, ki me ne prenese oziroma ne razumem mojega dela. Aj Hiša Franko, draga restauracija, ni, v Hiši Franko dela 40 pošteno plačanih ljudi. Pač v bistvu, koliko ur je potrebnih, da se pripravi 18 hodni meni, ki je dejansko artwork, se pravi umetniško delo, tega nihče ne zanima. Dejansko, če ko to vidiš in ko to spoznaš, ugotoviš, da recimo Ana in Slon, naš pop-up bistro v Ljubljani, ki se kmalo vseli v Knapri. Vprašanje za to, ja. Ja, ja, ne, hočem sem reči, ker sva že tam, ne. Tako v bistvu par frendov mi je rekel tako, moji prijatelji se bojo iti, ker pravijo si, da je drago. Pa sko gledam meni pa reče tako, ok, flaša vode pri nas je cenejša kot vseh drugih lokalih v Ljubljani. Flaša, kozarc penine je cirka 2 evra cenejši kot drugje in pašta je 2 evra cenejša, kakor v lokalu z vogalom, ki praktično je čisto svinjarijo. In, ampak zato, ker, zato da se vrnem name, je pač ljudje, ko pomislijo na Ano Roš, pomislijo na luksus oziroma na pretirane cene in niti nočejo brati med vrsticami pač v bistvu vsebina našega dela, mojega dela. Tako da toliko prepoznavnosti. Ampak to, je, ampak to je tudi v modnem svetu. Ne? Se jaz verjamem, da po moje te isti ljudje ne, tudi ne razumejo, zakaj bi ne vem, izdvojil ne vem koliko denarja za neko torbico, za neke čevlje. Tudi za tistimi kosi je ogromno enega dela, so čisto drugačni materiali, tako da je to, jaz bom rekla, jaz vrhunsko kulinariko nekako nekako vedno povezujem z vrhunsko modo. To sta, sta mi tako svetova, ki sta meni, se mi zdi, da se prepletata in da sta si nekako blizu, ne? Ker tudi oblikovalci, oni snujejo, se pravi, modne kreacije, vi snujete krožnike in to je neko kreativno delo. Ja, ma, in razlika je tudi temu, ne? Se, če ti pogledaš, če ti kupiš dober čevl, dober čevl ni sam znamka, dobar čevl je dober material, je nekaj ročnega dela, je dobro kopito, recimo. Ja. Trenutno imam recimo pete na nogah, ki jih, če bi bila slava peta, ne bi mogla nositi, tako sem pa prišla v studio peš. No, evo. Moja učiteljica, ne moja učiteljica, učiteljica klavirja mojega sina je mi enkrat dejala, ne, da za vrhunskega glasbenika potrebuješ 30% talenta, vse ostalo je vaja. Koliko je recimo v vrhunskem kulinariki so potrebne te, da osvojiš se te kuharske tehnike, pa vaja pri teh kuharskih tehnikah, da recimo lahko bom rekla, nastane nek tak vrhunski. Ma jaz bi rekla, da ta procent kar drži. Mislim, zdaj je lahko 10 gor, 10 dol. Ampak jaz mislim, da kar roči izjemnega šefa, kuharja, od kuharja je gotovo tistih 30% talenta. Se pravi občutek za okuse, občutek za kontraste, občutek za temperature,
barve. Včasih pravim, da jaz vidim okuse, tako kot slikar vidi barve, in to je dejansko tako. Ampak tistih 70% je pa ključnih, zato ker brez trdega dela, brez vaje, brez znanja, tistih 30% lahko vržeš direktno v koš za smeti, ki ti ne pomaga. In jaz sem v življenju spoznala veliko mladih, na moji poti tudi Slovencev, ki so bili izjemno talentirani, ampak govorim resnično izjemno talentirani. Tudi nekega strokovnega znanja so po svoje imeli veliko, ampak nič vaje. In ta nekdo potem pri 22-ih mu krila zrastejo tako velika, da v tistem njegovem poletu zgrmi direktno prepad. In, ali pa se opeče. In teh 22-23 letnikov izjemno talentiranih, ki ne razumejo, da pač do 30 leta moraš garati, se učiti, nabirati, vrš stran, se zjokati, sovražiti, ljubiti, sovražiti svojega nadrejenega, zato ker dan na dan ustraja, da si konsistenten, da ponavljaš pač tako, da ponavljaš in ponavljaš to repeat. Dokaj ne razumeš zakaj, zato ker samo popolnost pri izvajanju je tista, ki te pripelje do resničnega zadovoljstva in hkrati do konsistence. In ja, 23 let stari, super nadarjen kuhar, pač ne more biti veliki šef. Po stopnicah. In stopnišče ne sme biti prestrmo. To pa tudi. Kje ste se vi učili kuharskih teh tehnik? Nekje sem prebrala, bili ste samouk, ampak... Popoln samouk. Popoln samouk, to, da jaz ne pripadam nobeni tako imenovani šoli ali smeri kuhanja, me dela bolj svobodno, zato verjetno bolj kreativno, hkrati pa je bila ta pot daljša, ker praktično vsak dan odkrivaš toplo vodo. Ampak začela sem pri 30-ih, 3 mesece roseča s svitom, sinom, zato ker je bila potreba, tista potreba po preživetju, da nekdo prevzame kuhnjo, sem pa leta prej veliko pač jedla, z Valterjem sva veliko potovala, zato da sva pač v bistvu odkrivala svet hrane. In potem sem začela od začetka in tistih prvih 10 let je bilo ogromno učenja, ogromno branja. Hodila sem na konference, poslušala, srkala, hkrati pa doma garala od jutra do večera, veliko jokala, se redko smejala zares, vmes rodila 2 otroka, ampak nekako teh 10 let je bilo nujno potrebnih, da sem kar nekrat lahko, da so lahko moje roke sledile mojim možganom, torej in se mi zdi, ko se ti ta stvar zgodi, torej vidiš krožnik, sanjaš krožnik, pa ga pa tvoje roke znajo tudi speljati. Ampak to se ne zgodi od danes do jutri. Ja, to je sigurno potrebno res. Ja. Ogromno trdega dela. Kaj vas navdihuje pri kreiranju krožnikov? V bistvu, jaz si to sploh ne znam predstavljati, kako to poteka. Ne vem, si stvari zapisujete, se mogoče zbudite sredi noči, imate nek priblisk, ga skicirate. Kako dolga je, na nekaj ste mi že odgovorili, kako dolga je potem pot od ideje do končnega produkta? Mislim, zelo odvisno. Včasih pak pride ideja, se usedemo dol, jaz razložim, kako približno si predstavljam smeri okusov, tekstur, struktur, razdelimo delo v ekipi, vsak del ekipe testira par tehnik in včasih lahko imamo v 2-3 dneh krasen rezultat. Recimo z mojo glavno šefinjo, Ivon Simon, Američanko, včasih se po telefonu slišiva, reče Ivon, ej Ana, špargli odhajajo, vem, da te ne 3 dni ne bo domov, rabim rešitev. Reče, da je 9-10 minut bom razmislila in tako razmišljam, kaj je novega v letnem času in razmišljam o okusih in v bistvu, ko jaz pridem domov, ekipe že testirajo in včasih imamo res srečo, da se stvari lahko zgodijo takoj. Včasih se ne prijemo nikoli do rezultata. So se zgodile genialne ideje, ki se enostavno niso nikoli izpeljale, pa ne zato, ker bi mi
ne znali, ampak enostavno nismo znali koncev potegniti skupaj. Ali pa ne zato, ker je bila ideja slaba, ideja je bila genialna še danes, ker pomislim, kako je možno, da tega nismo bili sposobni izpeljati. Jaz sem zato, ker včasih moraš znati vse konce potegniti skupaj, zato da imaš popoln krožnik, ker pomeni, da imaš kontraste, da imaš harmonijo, da imaš vse tisto, kar pač so sestavine genialnega krožnika. Verjetno je težko biti kreativen non-stop. Jaz recimo, že ko pogledam sveta mode, ne, oblikovalci, no, vsako sezono imajo sezonske kolekcije, medsezonske kolekcije. Enako je, ko vi kreirate vaše krožnike, ne, ste omejeni na sezono, potem na tiste lokalne sestavine. A se vam je kdaj zgodil, da je recimo navdih izostal in kaj naredite v ti takem primeru? Ne, seveda se ti zgodi. To je tako kot pri pisatelju, ki ima temo, in slikarju, ki ima temo. Takrat pač si daš mir in itak Hiša Franko je izjemno kreativna. Mi smo recimo letošnjo sezono štartali z 16 novih krožniki od 18. Vse je bilo narejeno v 2 mesecih. In stalno, meni se stalno spreminja. In kada priješ v krizo, imaš itak ogromno materijala, s katerim delaš. Tako da lahko mogoče, ne vem, grah zamenjaš za bob, recimo. Ampak v bistvu, takrat si moraš absolutno dati mir, ker da se ti siliš oziroma posiljuješ v to, da boš kreativen, ali pa da je to nuja, to pride do umetniškega breakdowna. Tako da takrat slonimo na zalogah, ampak to se zelo redko zgodi. V modnem svetu govorimo, ne vem, o slogu, o stilu, o DNK-ju modnega oblikovalca oziroma neke modne hiše. Kaj je slog, stil, Ane Rož? Izbirka cvetličnost, barve in močni kontrasti in zelo intenzivni okusi. Se pravi drznost, bi rekla. Nekje sem prebrala, zdaj ne vem, če je to res, da ko ste za vaše sošolce na fakulteti kuhali, ne, ko ste bili vi na vrsti, da nekako niso marali vaše kuhe, ste takrat eksperimentirali že, ali kaj je bilo tisto, da pač nekako ni zadovoljilo nekega splošnega študentskega okusa? Ma ne, ma to je bil interni štos. A to je bil interni štos? Ne, interni štos, ki so ga zdaj privlekli sošolci ven, ki sem dobila dve zvezdici, je v grupi, ki nas še vedno na WhatsAppu, ki nas povezuje sošolci, je bilo tako. Jaz sem se režala s to na uro, kaj tako je bilo. A ste videli, Ana je dobila 2 zvezdici. A se ti spomniš, kako je ona kuhala v študentu? Pač kuhala sem tako, kot si ostali. Odprl si hladilnik in kar je bilo noter, si dal zložil. Pa tiste pašte o 5 zjutraj, ki si prišel z kakšnega žura, ki si delal nemogoče kombinacije. Svaštarnica, ja. Ne, drugač pa drži dejstvo, da pač jaz kot vrhunski športnik in hkrati sem tudi plesala, sodobni ples, torej in še ne imela niti statusa športnika v gimnaziji in bila odlična gimnazika. In mi ni bilo mature, by the way, treba delati. Ampak v bistvu v takem tempu življenja potem pač ne kuhaš z mamo pa z nono doma, ker tega časa nimaš in se vsedeš za mizo in poješ, kar je pripravila mama. In to je bila itak vedno tako hiperzdrava hrana, ne vem, napol surov, brokoli pa cvetača, zato jih danes sovražim. Kaj otroka si liš jesti ogromno zelenjave, ki ima zahtevne okuse, se pač konča tako. Ne, ampak hoče reči, da ko sem šla študirati, sem mogla shoditi, zato ker takrat sem pač zaključila smučarsko kariero in tudi plesno zaradi poškodbe in sem kar nekaj soočena z življenjem, se pravi, ni bilo več, ne vem, ur na treningih in premalo časa za karkoli, ampak kar nekrat sem si morala skuhati sama in seveda pač, ja, slediš intuiciji in bi rekla, da pač tiste pašte so včasih bile posrečene, včasih pa ne posrečene, ampak so vsaj super zabavna šala ta trenutek za vse nas. Odlično.
V svojih kreacijah, tudi ko je govora o desertu, radi govorite o faktorju presenečenja, prej ste omenili kontraste in vendar te različne surovine, bodi si po okusu, po teksturi, po barvi, tako kot, bom rekla, kreatori dišav, nekako harmonično povežete v neko celoto. Kako pristopite k temu iskanju teh kontrastov? Ampak to, kar sem rekla prej, ne, da pa če mislim, kot slikar vidi barve, jaz vidim okuse in včasih mi kdo reče, kako bosta pa šla ta dva okusa skupaj, recimo grah in kava, naprimer. In jaz reče tako, vem, da bosta šla skupaj in sam rabimo še malo kislince, pa malo umami, pa malo maščobe in dejansko stvari funkcionirajo. Nekaj gotovo kilometrine, se pravi, če si tisočkrat poskusil, že veš, katere kombinacije, tudi če misliš, da so genialne, ne grejo skupaj. Torej, imaš neko bazo podatkov v svojih možganih že. Ampak vsak dan odkriješ tudi veliko novega. In drugač bi rekla, da se je zelo podobno pri parfumih, ne? Ker pač v bistvu jaz ljubim parfume, ampak v bistvu sem osredotočena samo na parfume, ki so zelo podobni moji hrani. In moram reči, da ne vem, koliko ljudi ujame to noto, da najde parfum, ki dejansko sede nanj, ampak moram reči, da kadarkoli nosim parfum, me ljudje ustavljajo celo na cesti in rečejo, kaj nosiš? In vem točno, da je parfum sede meni, tako kot tista hrana sede meni. In mislim, da tisti genialni kreatori parfumov razmišljajo na čisto podoben način, kot razmišljam jaz. Igrajo se na kontrastih in tisti kontrasti potem privlečejo enako misleče ljudi. Se pravi, ves stil, ki vas zaznamuje kot šefinjo, spremlja tudi na drugih življenjskih področjih, naprimer v modi, pri izbiri dišave, tudi recimo, ko izbirate oblačila, so vam všeč kontrasti. Ja, pa znala sem potem, da zelo rada nosim barve, da dosti krat kakšen izjemno eleganten kos presekam z vojaško jakno. In predvsem se oblačim zelo po lastnem občutku. Pomeni, tako kot se tisti dan počutim in včasih so, ne vem, kombinacije totalno odštekane, včasih so pa čisto športno elegantne, včasih skoraj malo hipijevsko zavite, ampak verjamem, da bi vsak mogel samega sebe zelo dobro poznati, da se zna oblečiti. Absolutno. Moram pa reči, da ljubim barve, pa mislim, da jih znam kar dobro nositi. Mogoče zaradi svetlih las, ampak tako v črni ugasnem in v beli tudi nekako ugasnem. Se pravi, vas spremljajo tudi pri oblačilih, ne? Ja, ampak se pravi, pri 50-ih tudi že malo samega sebe poznaš. Pa veš, kaj lahko oblečeš, pa kaj si lahko prvoščiš. Tako. Če ostanemo še pri trendih, kaj je trenutno v svetu kulinarike? Nek trend, ki se... Jaz mislim, da trenutno je trend absolutno trajnost. Ampak tista prava trajnost, ki jo veliko šefov potem ima samo v besedi, pa jo ne dejansko v dejanja. To je praktično razumevanje narave, ohranjanje narave, delanje z roko v roki z naravo, z letnim časom in z poznavanjem tradicij nekega kraja, kar pomeni, ne vem, poznavanje tradicij pomeni, da znaš, poznaš in znaš uporabljati sestavine, ki so bile v naših tradicionalnih jedeh oziroma kaj ste, recimo v Posočju fermentirana skuta, ki je noben več ne je pa uporablja, je meni eno najljubših takih živil. Ali pa poznavanje, ne vem, divjih rastlin, kar so ljudje, včasih so se prehranjevali iz vrtovin, iz gozda oziroma travnika. Dan smo vse te
kar pozabila. Ne, vse te stvari malo pozabili, seveda, greš v trgovino, pa najdeš tam čisto vse, uh-huh. od češnje do bazilike, pa še šparglje zraven. Uh-huh. In mislim, da znati živeti v simbiozi z naravo je trend, ki ta trenutek gotovo zaznamuje tako visoko gastronomijo kot bistronomijo. Uh-huh. Pravite, da vam je pri srcu surova hrana. Uh-huh. Zakaj? Kaj je njen čar? Mislim, predvsem manj predelana hrana. Ja, razumem. Jaz mislim, da nikoli kosila, tudi za 10 ljudi ne kuham dlje kot pol ure, 45 minut, ajde, če imam velike rezanja. Jaz mislim, da v manj predelani hrani dobimo iz hrane veliko več vlaknin, beljakovin, mineralov, vlaknine so tle ključne. Ja, in tle je ta moja znana teorija, da pač v bistvu, da je namest smutija, vzemi brezko pa ugrizni v njo ali pa jabolko pa ugrizni v njo. Zakaj je dobro jesti jabolka cela, zato ker, in zakaj je dobro seveda nešpricena jabolka jesti z lupinov, ogromno antioksidantov v njem. Predvsem pa ješ vlaknine, ki nam pomagajo absorbirati vitamine. Uh-huh. Brez vlaknin se pač vitamini izgubijo. In na splošno menim, da je hrana veliko bolj okusna in ne zgublja okusa, če jo kuhamo krajši čas. Se pravi, so okusi tudi kar ključni, ne, pri temu, da se ne preveč toplotno ne obdela. Ja, ampak polih se da moraš nad povezati. Ne, ne ja, govorim, ja, ne sej, ja. Razumem, da daš samo ja. Pač brokoli v vodo. Pa ja, se pa, ne, kaj se recimo rečem, a znaš skuhati dobro pašto s paradajzom, ne, to je pač tako ključna jed za me, da nekoga preverim. Uh-huh. Ne, večina ljudi ne zna skuhati prave pašte uh-huh. s paradajzom, ker prekrivajo okuse. Med tako je paradižnik recimo najbolj meni daleč najljubše živilo recimo. Uh-huh. Mislim, paradižnik je lahko sladek, slan, lahko je sladica, lahko je dober paradižnik, istrski uh-huh. paradižnik recimo. Dobra pašta s paradajzom, imaš močen okus po paradajzu, hkrati pa paradajsko objame pašto, se pravi, da moraš večino časa testirno dejansko kuhati v paradižniku okay. in potem povezati se skupaj z olčim oljem. Ne rabiš ne sira, ni česar. Dodatnega, sam potopiš ne parmezana in tako, ne tega. Ja. Lično. Jaz sem že lačna. Ja, se jaz tudi. Je že čas za kosilo mogoče. Fuzija različnih kulinaričnih tradicij. Katera mislite, da bi se podala slovenski? Ma, Slovenija ima vse za to, da bi bila super kulinarična destinacija. Namreč, mi imamo hribe in morje in dobesedno iz večine naših hribov vidimo morje. Uh-huh. Se pravi, sta si izjemno blizu. To sta dve povsem različna izročila oziroma prehranska. Uh-huh. Ne, prehrambena izročila, ampak krati tudi govorimo o povsem različnih produktih, živilih, dietah, se pravi, mediteranska, alpska dieta. Potem je tu Kras, potem je tu, so tu Brda, pa je tu Dolina Soče, ki je itak svet zase, ker smo bili vedno tako odrezani od ostavga. Pa imamo Prekmurje, pa Dolensko, točno, z Jančki, pa z pogačami. In to na tako majhnem prostoru, ampak na tako izjemno majhnem prostoru, da sploh ni treba nam fuzije delati z ničemer drugim, kot da se sam malo pomešamo med sabo. In mislim, da predvsem v Ljubljani, ki je zelo močen center Slovenije, praktično lahko ješ od žgancev s kislim mlekom, ajdovi žgancev s kislim mlekom, do nem surove ribe in oboje genialne in oboje pripada temu prostoru. Italijani so iz svoje kučine povere, v bistvu saj zame razbili nek globalni kulinarični fenomen. Ne? Kaj bi bila po vaše slovenska različica, ki bi se lahko kosala z italijansko pašto, polento? Meni je predvsem to zanimivo, da sta oba dva jih najdemo tako na meniju v restauraciji, ki ponujajo fine dining ali pa v lokalih, ki strežajo ulično hrano. Katera slovenska stvar bi lahko se primerjala oziroma da bi jo lahko razvili do take mere, da bi postala tako, ne vem, slavna kot italijanska pašta? Pa kaj sem? Štrukli? Žlikrofi recimo. Pa, ja? Gotovo štrukli, gotovo žganci. Žganci, ja. Mislim, to so vse hrane zelo globoke tradicije,
ki imajo izjemne okuse v svoji preprostosti in mislim, da je to krasna baza, da iz njih lahko delaš karkoli hočeš. Brodet. Jaz recimo dober brodet je blizu dobremu bujabezu in iz brodeta lahko narediš krasen fine dining krožnik. Ana, veliko ste potovali, še potujete. Katera tuja kuhinja vam je recimo najbolj blizu, poleg seveda domače? Ojoj, to je težko vprašanje, zato ker grem zelo na tako v bistvu, ne na trenutek, ampak bolj na prostor, kjer se nahajam. Ne vem, jaz sem paštar, pač jaz po moje jem enkrat na dan jemo pašto in če kuham, bojo vsi vedeli, da bo pašta. Ampak v bistvu živim na skoraj italijanski meji, torej naš prostor je ta alpsko-mediteranski, o čemer smo govorile, dolina Soče z eno močno fuzijo mediteranske kuhnje, ker pač dolina Soče pada v Benečijo oziroma v Furlanijo Julijsko krajino, se pravi, so se tudi kulture zelo mešale. Ampak recimo ubijem za tajsko poulično hrano, ker je polna kontrastov in izjemno intenzivnih okusov. Ljubim korejsko hrano. Precizno se japonske hrane. Kaj od korejske hrane? Kaj vam je tako recimo, ena jed, ki vam je res ljuba? Ba, recimo že korejski grill je v bistvu nor, ampak recimo mi smo prav kar dali na meni v Ano in Slona kimči sandvič in je pač kimči in this melting cheese in meni se zdi tako, da jaz se kar meša ob temu. In tudi sama delam doma kimči. Ga sami delate? Ja, delamo. Kimči je super pospravljene zelenjave iz hladilnika, pač kar ti ostane, ni treba, da je to sam zelje, ampak ne, od topinamburja do karkoli lahko poženeš v fermentacijo, tako da pesa, naprimer, karkoli. Jo, peso tudi obožujem. Ja. Jaz se itak obožujem so fermentirano oziroma kisano hrano. Super. Tako da zdaj smo bili na Poljskem, ko smo potovali in to mi je bilo tako, vem, ko sem šla lahko v trgovino in je bilo police kislih kumarc. Tudi mi imamo zmeri v hladilniku. Drugač pa ne in absolutno tudi mehiška hrana. Ampak jaz govorim to tako, ne fejkane hrane, tiste prave. Jaz pravim, da v Bangkoku, jaz grem približno enkrat na leto v Bangkok, v bistvu ne pojedi v restauracije. Zvečer se vsedi v tisti tuk-tuk in pejdi jesti in tako, pa seveda Tajvan. Na Tajvanu se je eno najboljših hran zame v življenju. V Tajpeju smo cele noči preživeli na night marketih in si jih zavohal, ker njihova jedna, katero so oni najbolj ponosi, je stinky tofu, fermentiran tofu. In to ima tako intenzivno okus, da si lahko v taksiju zaprtimi okni in to če veš, da je nekaj night market, ker vohaš stinky tofu. V bistvu ste mi zdaj že odgovorili na vprašanje, ker sem hotla samo zaprašati, kaj pa street food, tako da v bistvu... Jaz sem znana potem, da ne rada jem v fine dining restauracijah, razen, če me res zanima in da vem, da bom res uživala. Ker, če ne, se kar fajn mučim. Predvsem ti, ko šefi poskušajo izpraviti ukazanje mišic, pokazati več od trenutne sposobnosti ali od svojega talenta in potem imaš te eksperimente na gostu, ko se včasih tako... V bistvu... Ne končajo dobro. Ne, da ne končajo dobro. V bistvu ti pač je vljudno, da poješ, sploh če si povabljen, ampak v bistvu najraj pa bi bil nekje na... ne vem, v Bangkoku, v Chinatownu, na kakšni stojnici in jedu z rokami, če hočeš. Trenutno lahko v Ljubljani vaše kreacije okušamo v pop-up bistroju Ana in Slon, pekarske delicije v pekarni Ana Rož. Jeseni pa se nam obeta stalna lokacija bistroja pod vašim vodstvom. Zdaj, a mi nam lahko zdaj malo več poveste o tem, nekaj smo že začele, da bo v Knapljevem, ne? Tako, se pravi Ana in Slon, povem zgodbo, kako se je to pravzaprav zgodilo. Mi pač, ti ne moreš kar odpreti bistroja, moraš pač nabrati ekipo, kar je najbolj pomemben.
del odpiranja nekega novega prostora, sploh, ker je pač ta human resource market tako prazen. Pol moraš ljudi pač v bistvu naučiti tvojega razmišljanja, okušanja, najti dobavitelje, ker to je nov prostor za nas. Mi smo nekako to odpiranje bistroja v Knafljem prehodu se pač stalno zamika, ker so pač ne toliko zaradi nas, ampak ker so okrog se ustvarjeno gradbišče in pač v neko tako težko gradbišče, pač ne greš odpirati na novo lokala. In jaz se spomnim tako decembra, sedim v Ljubljani v kavarni Zvezda z enim prijateljem in tako njemu rečem, jaz imam že ekipo sestavljeno in v bistvu testiramo v Kobaridu že krožnike in v bistvu kaže, da spet ne bomo mogli odpreti, ker pač v bistvu zdaj so začeli rušiti še eno stavbo zraven in pa prijed, ko mimo direktor hotela Slon in jaz ga tako gledam, če, o ne, točno, rečem, hotel Slon ima zaprto restauracijo na Nazorjevi, že ne vem koliko časa in pokličem Gregor, jaz so dobro prijatelj, če, Gregor, a imaš minuto, pa reče Gregor, ja, rečem, a jaz lahko najamem tvoj prostor? Pa on reče, katir, pa rečem, uno, restauracijo, ki imate zaprto. Sem nekaj zato, ker nijem kam dati ljudi, nekaj moramo začeti delati. In on reče, ja. Naslednji dan smo podpisali pogodbo in potem smo mi cel prostor spucali, ga ozelenili tako, da je kot ena zelena oaza sred Ljubljane. Pač Nazorjeva ulica je tako, ko malo, da bi bil New York odštekana. Mislim, da Ljubljančani ne marate preveč, ampak v bistvu ima potencijala enormnega, ker je tako precej odkačena, ampak zanimivo, da ljudje raj sedijo noter kot zuni, zato smo pač ustvarili nek notranji zelen vrt. In tam v bistvu nam je ta pop-up dal platformo, da mi dejansko razvijamo meni, ki se bo potem selil v Ano, v Bistro Ana, čez cesto, tako da nam je v bistvu tudi eno tako krasno testen prostor, da vidimo, ne vem, kako postaviti urnike. Urnik smo parkrat spremenili, ker smo se prilagajali potrebam Ljubljančana. Pa recimo, ne vem, jaz sem recimo stavila zelo na zelenjavne jedi, pa gotovim, da Ljubljančan veliko raje je meso in ribo. In nam je v bistvu to polletno obdobje pred selitvijo krasna platforma, da razumemo, kaj je idealen meni za Ljubljano. Tudi cenovno, kjer, kot pravim, pač v bistvu ljudje me povezuje z luksuzom, ampak dejansko Ana in Slon je absolutno povsem normalna po cenah. Nekatere stvari, po moje, celo, so celo prepoceni za količino dela, ki jo vlagamo v njega. No in zdaj pa rečemo, da že vemo, da nekje sred septembra bomo preseljeni v Knafljev prehod. Je pa to zelo povezano tudi s pekarno Ano. In se bo čist blizu, ne? Čist pekarna Ano je pač na slovenski, cesti, sam pod podhod greš. Ker smo vse te projekte v bistvu med sabo povezali. Namreč pekarna Ana je ta teden začela z slano linijo. Delamo gourmet sendviče. Jaz pravim, da na mesto, da greš na kosilo, hop, v pekarno Ano, po sendvič, pa potem v park pod drvo. In v bistvu te sendviče iz kruha pekarne Ane pripravljamo v Ani Slonu in potem se v pekarni Ana prodajajo. Se pravi, tale kimči, ko ste ga preomenili, ne, je Tako, pol je tam sendvič z rozbifom, pa dimljenim jajcem. No, pa to, jaz vem, kaj bom danes jedla, ja, tako da končamo. Ne, ampak v bistvu to ga grejo, za temi sendviči stoji moja hči drugač. In to ga grejo, da v bistvu mislim, da je ne 4 ure, samo teče med enim prostorom in drugim in zalaga pekarno sendviči, tako da. Zakaj so bistroji, saj jaz imam tako občutek, ta hip bolj popularni od klasične restauracije? Kakšna je v bistvu sploh razlika? Jaz mislim, da mesto najprej rabi eno in drugo. Ne? Zato, ker v bistro greš, če mi dve reče, da gre nekaj pojezd zdaj, verjetno bo še v fine dining restauracijo, ker je to zahteva. Izkušnja čist drugačna. Je drugačna izkušnja. Ne? V bistro greš lahko, ne vem, čez dan, zvečer, s prijateljcami, na en koktel pa dva kozarca vina in pojest nekaj dobrega. Cenovno so veliko bolj dostopni, vzdušje ponavadi veliko bolj, bolj sproščeno, ponavadi glasba tudi malo bolj izrazita. Po drugi strani je tudi hrana bolj igriva, bolj direktna. Jaz za Ano in Slon sploh ne bi rekla, da je enostavna, ker šef Leo, ki je prej bil head chef v Hiši Franko, mislim, da tako včeraj sem jedla tam, sem kaj tako, boah,
kako dobro kuhaš. Ampak gre bolj za sproščen, bolj sproščen pristop k mizi. Ampak jaz mislim, da vsako mesto rabi tudi eno do dve, velikost Ljubljane, recimo dve, večje mesta se da več, fine dining restauracije, ki pa so, niso restauracije, kamor greš vsak dan, ne greš kar mimo grede nekaj pojest, ampak je to v bistvu nekako, se tega veseliš, se da to pripravljaš, prvadi moš rezervacije toliko naprej narediti, in tam je pač, se ti vedno ne samo odpirajo novi svetovi, ampak ponavadi tam praznuješ lepe trenutke. Mm-hmm. Odpiraš svoj pogled na svet, ker pač kuhar skozi svoje kreacije ti pripoveduje svoje zgodbe. In tako recimo v Hiši Franko imamo samo en par, ki v Hišo Franko zahaja enkrat na mesec. To je 12-krat na leto. Uh-huh. Večinoma ljudje pridejo enkrat do dvakrat na leto in s tem obeležijo nekaj lepega. In se meni čista sreča, kadar grem. Tako sem se zaročila v moji najljubši restauraciji na svetu. Je Urban Fine Previeru, kam me more peljati. In, to je? Lido Tanta Quattro na Gardskem jezeru. Uh-huh. Tako da jaz mislim, da fine dining restauracija sploh ni primerljiva z bistrojem. Tja gremo z drugimi nameni. Drugimi. Tudi jaz si predstavljam, tam, ko se oblečeš, greš v bistvu, koliko greš v opero drugače oblečen, kot greš na... Je pa oboje zelo, oba prostora so zelo pomembna za foodija. Uh-huh. Se pravi, foodi je ljubitelj hrane. In foodi bo recimo na svojem enotedenskih počitnicah šel recimo petkrat jest v bistro, pa dvakrat v en fine dining. Zelo redko vidiš, da bo je foodi vsak dan jedu drugi fine dine restauraciji. To mogoče zmorejo Azici, ki pridejo prav namenoma, recimo Evropo, si izberejo 7 restauracij, pa grejo v Modeno, pa v Kobarit, pa letijo v London, pa iz Londona v Pariz, pa iz Pariza v Kopenhagen, pa nazaj v Azijo. Ampak to može biti kar utrgan za kaj taga. Pak ponavadi tudi foodi kombinira na svojih počitnicah, ene dve fine dining, pa 5 recimo bistrojev. Mislim, to je tudi, bom rekla, zelo zahtevno, se pravi, na našem potovanju, ko smo bili zdaj, moja hči zelo rada zbira restauracije in njej smo prepustili, da zbira in restauracije in bistroje, kjer bomo jedli. In njo je to okupiralo toliko, da je vse te kritike prebrala, da preden je zbrala te, samo kaj bomo jedli za večerjo, kam bomo šli in kaj bomo zakosilo, to je šel cel dan. Od jutra do večera smo gledali in smo se ukvarjali s tem, kaj bomo jedli. Nekje sem zasledila, da ste omenili, da je prav dvom motor vaše kreativnosti. In spet nekje druge ste rekli, da vas je dvom vase pripeljal do tega, da ste pač nekoč poiskali strokovno pomoč psihoterapevta. Ampak tukaj govorimo o drugačnem dvomu, a ne? Mislim, dvom je dvom. Uh-huh. Pač dvom je dvom. Lahko dvomimo v osebnem življenju, lahko dvomimo v strokovnem življenju oziroma v poslu, ampak dvom in negotovost sta gotovo motor rasti oziroma motor uspeha. Zakaj? Zato, ker ko ti dvomiš, se sprašuješ. In ko se sprašuješ v kuhanju, recimo, iščeš boljše rezultate in tudi negotovost ni negativna stvar. Uh-huh. Pač jaz osebno ne iščem samo potrditve pri drugih, ampak jo iščem vedno pri sebi. Uh-huh. In enako je v kuhanju. Ne, ne govorim, ta negotovost te stalno sili v to, da si pozoren in da slediš temu, kar počneš. Kar pomeni, samega sebe moraš prepričati, da so stvari dovolj dobre oziroma, da si dovolj dober v tem, kar počneš. Enako je v osebnem življenju, pač v bistvu, recimo, ko se z Urbanom doskrat, sva še vedno v fazi sveda, da se spoznavava in ko se doskrat pogovarjava, ne vem, o najini preteklosti, mislim, jaz ko dvomim, pa začnem ogromno stvari spraševati in mislim, da me je to mogoče psihoterapija naučila, da namesto, da kopljem po dvomu, aha, se raj odprem pa vprašam in mislim, da ta, da ko priješ do tega spoznanja, da je brez veze, da mučiš samega sebe, ampak da je na mizo, pa stvari vprašaj. Pol te kdo lahko obtoži sicer pomankanje subtilnosti ali preveč direktnosti, ampak jaz mislim,
da iskrenost in direktnost sta ena najlepših vrlin človeka. Se strinjam. Pravite, da sicer pa to, kar sem hotela reči glede psihoterapije, se vsak od nas jo v bistvu potrebuje, ker jaz mislim, da nihče od nas ni popolnoma srečen, lahko navzven, ampak globoko v sebi, vsak od nas ima ogromno vprašanj in včasih ne zna poiskati odgovorov, in pa se rabiš samo nekoga, da te vodi da do tega, vodi, da te sam prideš do njih. Ne? Se ti jih on ne polaga tako. V usta, ne? Moraš jih, mislim, drugače ni nič vredno, ne? Ja, če ti jih nekdo drug, moraš sam prijeti do tega, drugače ni. Nekod ste, mislim, dejali ste, da ste imeli srečo, da sta bila tako vaša mama kot babica izvrstni kuharici. Kaj pa vaši otroci? So še vedno radi v kuhni? Sin gre menda po vaši poti? Mislim, nikogar od njiju ne zanima ta trenutek visoka gastronomija, ker jaz mislim, da to ne more, to ni dedno, se ne podeduje, ampak v bistvu najprej moraš do tega imeti veselje in veliko zanimanja. Oba rada kuhata, Svit pač ženo leto študira v Torinu in pač mora skrbeti zase in kuhenca, ki tukaj časa me pokliče. Reče, mama, bom delal rižoč špargli, a greva na video klic, pa me slediš, ker bi rada res naredil najboljši rižoč špargli. Pa be, da je včeraj mogel delati chicken curry za njegove sošolce, predvčerišnjem. Eva Klara je pa tako svetlobna leta drugačna od Cvita, je, bom rekla, tako bolj hippie style girl in tako zelo tudi v trendu ta trenutek, ima nalogo v Ani in Slonu, da skrbi za sendviče, za pekarno Ano. Stavljeni, ja. In je včeraj mi napisala, tako je rekla, joj, mama, jaz sem tako srečal, vse smo razprodali, ampak ne sem to, jaz to tako obožujem, to so moji otroci. In jaz tako, bravo, Eva Klara, to je dober odnos do stvari. Tako da ja, toliko ljubim kuhanju. Recimo, lani sva se z Alo Đurič pogovarjala, ne, da v bistvu kako težko je otrokom, ki stopajo po isti karierni poti, vi ste rekli, da sicer fine dining, ki jih ne zanima, ampak Eva, sem dela sendviče, ne. Gurme sendviče, prosim. Ja. Ne hetam se. Da ka stopajo pač po neki poti in so zraven super uspešni starši. Vas je kdaj strah, da bi se težko znašali v temu, ne? Ker vi dejansko ste nas absolutno res super uspešni. Jaz mislim, da je nasplošno težko imeti uspešne starše, zato ker imaš tako enega super herov starša, mamo, očeta in avtomatično se otrok z njim primerja in in jaz mislim, da je to izjemno zahtevno in težko odraščati pač in se vsak dan dokazovati, da si lahko podoben svojemu staršu. Ne glede na to, a gre to v istem poklicu, ali gre to za različne poklice. Pač uspešen starš je kamen okrog vratu za otroka. Mi smo o tem ogromno govorili doma in jaz sem vedno poudarjala, da vsak od nas ima svojo pot. Zato nisem želela nikogar od njih usmerjati v gastronomijo. To, da se Svit odločil, da bo študiral šence gastronomike v Braju, je bila njegova odločitev, ker mi je en dan rekel, ej mama, jaz bi en dan res mogoče rad s tabo delal. In jaz tako, prej smo imeli vse na mizi, od pilota do športnega komentatorja in pa jaz tako, nisem reagirala na to, razen to sem nekaj v redu, je rekel, a pol, kam naj grem in smo izbirali med Švico in Italijo in se kaj mislim, da je šence gastronomike pokriva slow food, rekel se je to res krasna univerza, ker se tudi ogromno učiš na terenu in se je upisal. Ampak do takrat je bil na mizi pilot in športni komentator in pač svet gastronomije je zelo širok, tako da Svit nikoli ne bo Ana Roš in tudi ne bi želela, da je Ana Roš. Svit bo ustvaril svojo kariero znotraj tega sveta, pa bo to lahko mogoče celo v managementu ali v marketingu ali v vodenju ali bo, ne vem, lani se učil fermentirati in delati kombuče, lahko, kaj pa se, lahko bo super mixologist. In enako velja za Evo Klaro, ki je šla čisto po drugi poti, pač prekinila šolanje v tretjem letniku gimnazije s svojimi kupi težav, iskala svojo srečo, svojo pot in se je vrnila spontano,
pač odločila se bo živela v Ljubljani, ne v Kobaridu, in potem je rekla, pa bi vseeno delala s tabo in zdaj začela v tem rastru, vsak dan se uči ogromno novih stvari. Mm-hmm. Kam bo prišla tudi ona, ne bo Ana Rož. Mogoče pa imela najboljšo trgovino sendviči v Ljubljani in bomo vsi stali v vrsti. Zato. Ali pa bo ona tista, ki bo delala koktele, ali pa bo mogoče na Šrilanki cvrla ribe in jih prodajala turistom. Ali pa nač od tega, mogoče bo pa fotograf. Tako da jaz mislim, da je velika naloga zelo uspešnega starša, da razbremeni otroka in mu pove, da ta otrok mora stopiti svojo pot in iskati svojo pot. In uspešnost ni merljiva za starši, uh-huh. ampak samo sam sabo in za svojo zadovoljstvo s tem, kar si naredil. Recimo. Zelo lepo. Ja. Hrana mora biti srečna, kaj pa kuharica? Kakšna je vaš ključ do vaše osebne sreče? Kaj vas v bistvu v življenju razveseljuje ta hip? Jaz pravim, da bi se morala bolj zavedati svoje lastne sreče, ampak ker sem tist presneti dvomljivc, potem rečem, ja, sej sem srečna, ampak. Tist ampak ne pomeni, ne vem, jaz lahko sedim ob jezeru, namakam noge v vodo in strmim v razdalje in v tistem trenutku sem srečna. Ampak v tem naslednjem trenutku pač sem izjemno zaposlena ženska, ki ima ogromno zaposlenih, ki ima pač, se mi tega res ni treba, če bo kdo karkoli rekel, ampak pa če se nekdo, ki rad ustvarja in rad da platformo drugim, da nadaljujejo moje sanje in seveda pač posel pač en kup enih skrbi. In ko sem se poročila, sem pač rekel Urbanu, v enem takem šipkem trenutku sem nekaj škaj sem se odločila, jaz sem sam gospodinja. Pa me tako pogleda in rekel, koliko, en dan? Pa sem reka, vredno imaš prav. Ampak jaz mislim, da ga ni človeka, ki reče, da živi popolnoma srečno življenje, ker tisti dvomi ali pa neke skrbi vsak dan razbijajo tisto srečo. Zato bi rekla, da v enem intervju sem enkrat rekla, da je sreča kot biserna ogrlica, zbirka biserov. Mm-hmm. In vsak tist biser je trenutek sreče. In jaz mislim, da je moje življenje ta biserna ogrlica, ki se pač tu pa tam z vrvico prekine, pa potem izpet. Pa se pa nanizajo novi. Tako da je sreča in niz srečnih trenutkov. Upate si biti ranljiva, no, pred kratkim se spregovorili o razpadu zakona, o novi ljubezni, ampak spet kot šefinja, ne, in poslovna ženska morate imeti pa trdo kožo. Gre v bistvu za kar precejšen kontrast. Kako ranljiva Ana gleda na to neomajano Ano? Ampak neomajana Ana je zato, ker je ranljiva. Te dve stvari sta izjemno povezani. Ker če bi meni bilo vseeno, potem se ne bi borila za stvari. In če bi bilo meni vseeno, pač ne bi poskušala nekatere stvari urediti tako, da so prav. Preden sem prišla na ta intervju, sem bila ravno v pekarni Ani, kjer testiramo ene nove stvari. In pol mi tako glavni pek reče tako, ej, hvala na zadnji za tisto intervencijo, pač ene stvari bilo treba urediti. In sem se kaj tako, pač, ker imamo skupinca novo capo in se kaj tako, pričakujem se bi te stvari uredile. Preče, ja vem, se je verjetno ta dotična seba rekla, da sem sitna in preveč stroga in je rekel, ne Ana, mislim, da bi mogla biti bolj stroga. Tako da, toliko tej strogosti, jaz mislim, da tist, ki je dosleden, razume strogost samo kot pač pričakovanje, da se neka pravila zaradi vseh spoštujejo. In to pa, da bi zdvigena glas ali zaropotala, pa mislim, da že dolgo ni nihče doživo. Ženska je običajno, pa premo to v narekovajih, običajno tista, ki je v kuhinji. Kaj pa vaš mož? Kako se on znajde za štedilnikom? Je dober kuhar, katera jed je recimo njegova, ki vsak ima neko jed, katero je dober, oziroma iskreno, ja. Pojma nimam. Zato, ker v bistvu, ko sem se spoznala, so mi vsi govorili, pa srečno ti Urban Fuldoro kuha. In tudi, ko vidim njegovo zbirko nožev, take nože ne kupi nekdo, ki ne zna kuhat. In enkrat sem mu dovolila, da mi pomaga kuhat in je rezal in sem videla, da zna sekljati. Vsaj tako dobro kot jaz, pomeni, da zna umikati prste in da lahko gleda okrog pa se klja.
Ampak ne, do štedilnika mu še nisem pustila, zato ker sem tam zelo posesivna. Jaz zelo rada namreč hranim družino. Mislim, da nekako v bistvu v prostem trenutku, če sem seveda doma, sem vedno tako, dvigujem telefon in rečem, kdo prije na kosilo, kdo prije na večer, tako imamo tako 2 do 12 ljudi za mizo. In, to je tako filmsko pravzaprav zgleda. Ne, ampak v bistvu proces zato, ker se mi zdi, da to, da kuham za druge, imam občutek, za druge skrbim, skrbim, da seveda dobro pojejo in se mi zdi, da je to neke vrste izkazovanja ljubezni. Tako da bo se kar Urbano vprašali, kaj skuha najbolje, ba je da neko bučno juho, ampak meni jo še ni pokazal. V redu. Zdaj pa na koncu naših tradicionalnih 5 na hitro še. Istra ali Posočje? Istra. Od koga ste nazadnje prejeli šopek rož? Urbana. Von, ki vas spomni na dom? Dobro vprašanje. Ne moram odgovoriti, ker ne vem, kaj je dom. Če bi vas povabili, da ustvarite krožnik za eno od prestižnih modnih znamk, katera znamka bi to bila? Dobro vprašanje. Aqua Azzura. In 5 živil, ki jih vedno najdemo v vašem hladilniku. Paradižnik ste že omenili. A ne, paradižnik ne sme biti bojda v hladilniku, ne? Ne, ne sme biti v hladilniku. V hladilniku je vedno majoneza, v hladilniku je vedno Filadelfija, v hladilniku je vedno kakšna odprta vaza paradižnikove šalše, jogurt in to veliko njega, to kar živčna rata, če ni jogurta v hladilniku, pa sir. Odlično. Ana, najlepša hvala. Jaz sem neizmerno uživala v najnem pogovoru. Hvala, ker ste bili naša gostja. Z veseljem, pa še kdaj. Hvala.